A tako mora biti, pa nič drugače. Bog daj, bog daj. Kaj je? Kaj me tako gledate? Ste se le vrnili. Zakaj se ne bi vrnil? Pa vi? Še zmeraj na nogah? Če bi vas ne bilo, bi vas šli iskat. Iskat? Kaha? V Čedad, v Videm. Obljubili so, da se vrnete. Kdo je obljubil? Klicali smo se od hiše do hiše in hitro smo bili vsi sredi vasi. Hoteli smo vas obvarovati. Udarili bi se z njimi. A so prišli prazni od kaplanije. Nismo mogli verjeti, da vas res nimajo s seboj. Mislili smo, da so vas odgnali po stranski stezi. Zastavili smo jim pot. Takoj so imeli srce v hlačah. Tukaj le so stali kot lipovi bogovi. Rekli smo jim, da vas ne damo. Naši otroci bi bili brez domače besede kot živali v gozdu. Celo naš Virotič se tega ni bal povedati. Tukaj le smo stali. Le en korak in tekla bi kri. Nismo se umaknili, dokler nam niso obljubili, da se vrnete. No, torej je le prav, da sem pobegnil. Kako ste izvedeli, da gredo po vas? Kdo vam je povedal? Nekdo izmed vas mi je prišel povedati. Ne smem ga imenovati. A tu pred vami vsemi se mu zahvaljujem. Zahvaljujem se tudi vam. Če se bomo zmeraj tako držali, se nam ne bo nič zgodilo. Torej, zdaj bo spet, kot je bilo. Kako? Po starem. Da. V nedeljo bo spet vse po starem. Lahko noč mu gre. Lahko noč. Lahko noč. Konc. Gospod Skubin, so te prišli obiskat. Kako pa ta? Ne rečem, da si bolan. Ne, ne. Naj vstopi. Dobar dan. Dobar dan. K vam sem se namenil. Tako? Iskali ste me. Tudi vabil sem te, pa te ni bilo. Prosim. Kaj ste mi hoteli? Zdaj je že prepozno. Menda so vas hoteli odpeljati. Da. Kako ste se rešili? To je dolga zgodba. Najbrž niti sam vsega ne vem. Eno pa je gotovo. To pot je v vaduhom spodletelo. Vi se zelo motite. Zakaj se razburjaš, Skubin? Saj nisem nikogar imenoval. Sicer pa ti že veš. Posredna krivda je lahko prav tako velika, če ne še večja. Zdaj govorim o tebi. Prej pa sem mislil na nekoga drugega. Ampak... No, počakaj, Živan. Saj razumem, saj razumem. Ti nisi bil za duhovnika. Namesto v semenišče bi moral iti v kadetnico. Dober vojak bi bil. Če si hotel živeti z ljudmi, se ne bi smel družiti z volkovi. Mar so mi ljudje. Ne, ne, Skubin. Drug na drugega smo navezani. Pojdem. Kam? Kamorkoli. Prosil sem za premestitev. Župnijo dobiš. Za župnika boš. Župnije ne dobim. Vidijo te leta krat, kadar te potrebujejo. Oh, Skubin. Vsak dan si bil z njimi. Z dušo in telesom, pa še ne poznaš. Nikogar tako ne zaničujejo, kakor izdajalca. Najprej ga izrabijo, potem pa zavržejo. Tega nisi vedno. Joj, joj, Skubin, kako mlad si še. Hvala, ker ste me tako lepo sprejeli. Lepo idi, lepo idi. Pozdravljen, Skubin. Katina, Katina, večer je otroz. Ne.
Naj prinesem tudi vina? Zapečateno steklenico. Je še katera v shrambi? Je. Ga boš tudi ti? Ne, zahvalim se, veš, da ne pijem. Katina. Ja? Povej mi, se duhovnik sme zlagati? Ne. Se duhovnik sme zlagati, recimo, svojim duhovljanom? Ne. V sili? Ne. Če iz svoje šibkosti ljudem ne more povedati nekaj zelo težkega? Ne. Predragi kristjani, predragi duhovljani, se še spominjate tiste nedelje, ko ste me poslušali, pa me niste slišali? Ali veste, o čem sem vam govoril? Govoril sem vam o domovini. Kaj je domovina? Domovina je dom, kjer smo se rodili, je očetova hiša. In še več, je rojstna dežela. Domovina je povečana družina, je zemlja, ki nam jo je Bog odmeril svoji previdnosti, je kri, ki se nam pretaka po žilah in ki je nismo prijeli za to, da bi jo po nepotrebnem zapravljali. Še vsaka ptica je ob stvarjenju sveta dobila svoj glas, in nikomur ne pride na misel, da bi od slavca zahteval naj žvižga kot kos. Le zakaj to zahtevajo od nas, ki smo vendar ljudje? Kaj bi storili, če bi zahtevali od vas, da zapustite svojo rodno grudo? No, kaj bi storili? Ali bi kot mevže klonili in kot berači odšli po svetu? Ne. S pestmi bi se postavili v bran za svojo zemljo, ki ste jo prijeli od svojih dedov in očetov in ki jo hočete izročiti svojim sinovom in vnukom. In kaj boste storili zdaj, ko vam hočejo vzeti jezik? Ali boste znali braniti dediščino svojih dedov in očetov? Dragi duhovljani, morda vam zadnjič govorim z tega mesta. Morda pravim. V tem hramu bo morda za dolgo utihnila molitev v našem jeziku. Hudo mi je, ko vam moram to povedati, in srce se mi krči. Toda prosim vas, eno vas prosim, rotim vas, oklepajte se svojega jezika z enako ljubeznijo, kakor svoje zemlje. Ne dajte si ga vzeti, čuvajte ga doma kot lučko, da vam ne ugasne. Prišel bo dan, ko ga bo usoda poveličala. Prišel bo. In ponižani bodo povišani. Pravice in dobrote pa bodo deležni samo tisti, ki so si znali ohraniti, kar so prijeli iz Božjih rok. Drugi pa bodo zaznamovani kot hudodelci, oduzeti jim bo dušni mir in zemski blagri in preklinjali jih bodo njih otroci in vnukov vnuki. Amen. Ti spet slabo. Spet.
Daj mi kozarec vode. Katina, se spominjaš, kam sva spravila slovenske knjige? Se. Ali veš, zakaj sva jih skrila? Ker bi jih sicer pobrali. Zdaj pa so ljudem hudo potrebne. Ne smejo večno ležati tam. Če umrjem, pojdi po knjige in jih razdeli ljudem. Povej jim, da sem jaz tako naročil. Bom. No, saj zdaj, ko so vse prebrskali, jih ne bodo več iskali. Si me razumela, Katina? Razumela. Ali naj grem po zdravnika? Ne, ne, ni treba. Ni treba. Dva gospoda sta prišla. Ja. Naj vstopita. Kave skuhaj. Bom, samo v trgovino grem poslala. Dobar dan, prijatelj. Buongiorno. Ne trudi se. Slišala sva, da si bolan. To je naš novi župnik. Ne zna po naše. Moral se bo naučiti slovenskega jezika, če bo hotel, da ga bodo ljudje razumeli. Kaj je novega? Pobili so ga. Kaj? S kolom so ga pobili. Koliko so pobili? Žefa Klinjona. O, moj bog, kje? Za vasjo so ga našli. Kaj cosa je successo? Ali je mrtev? Mrtev! Mrtev! Ne. Tega ne bi smeli storiti. Tako jih nisem učil. Kam pa hočeš, saj ne moram stati na rokah. Na vas moram. Na vas. Med ljudi. Kamor? V posteljo moraš. Pomagala ti bo. Prav. Malo ležem. Pa bo spet dobro. Misliš? Lej je ancora debole. Preveč si oslabljen. I srcem se ni šaliti. Vsak večji napor te vtegne. Zlomiti. Zato mislimo. Tako mislimo. Da bi bilo najbolje, če prosiš za upokojitev. A to. To sta mi prišla povedati. Kaj? Načkov tako želijo. Paziti moraš na svoje zdravje. Poleg tega se boš tako najlažje izognil raznim nevšečnostim. Vse razumem. Zaprosil bom. Vse ne morem več. No, vidiš tako. Kaj pa hočeš? Če natanko premisliš, ni druge poti. Kdo pa je bil tisti Žef Klinjon? Boga duh. Izdajo. Zdaj bodo pa vse nesreče padli na našo vas. Ti nič ne skrbi. Kar mora priti, pride. Težko je ne misliti. Razumem. Dobro, razumem. Kdo misliš je pobil Klinjona? Vance. Vance? Kateri Vance? Ej,
Nisem rekel vanc. Nič nisem rekel. Ne, nič ne. Ne vem. Blede se. Ko zadiče? Nič, njente. Kaj bo zdaj z našimi ljudmi? Ne morem jih obsoditi, če si pravico jemljajo silo. Ne moreš jih obsoditi, ko pa veš, da je pot do pravice vedno oškropljena s krvjo. Kako se tiče? Njente. Poglej, potoka. Ubili so izdajalca. To je uboj. Moral bi ga obsoditi. Pa da ne morem. Ne morem. Z besedo ga lahko obsodim. V duši ga ne morem. Srce je neomajno zaupalo v pravičnost tistih, ki sem se jih oklepal od mladosti. Pa je bilo prevarno. Kaj bo zdaj z Beniško stoji? Kaj bo zdaj z našimi ljudmi, z ljudmi. Che cosa ha detto? Niente.